Beletrina, uživo. Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. To je Beletrina uživo, v kateri bo Ksenijo Benedetti predstavila njeno knjigo Hiša sozvočja. To je prav posebna autobiografija, ki pa je precej drugačna od drugih autobiografij. Ker v bistvu ti nimaš glavne besede. Ti svojo glavno besedo, to svojo besedo prepustiš v bistvu svojim sopotnikom, kot jih imenuješ, sopotnicam, in jim rečeš, postavite mi 3 vprašanja, jaz pa bom odgovorila. Skratka, v bistvu nekako nadzor na svojo zgodbo prepustiš drugim, če prav razumem. A veš kaj? Ne vem, če je ravno tako, ker jaz si nadzor pol malo vzamem po svoje. So pa res to istočnice, ne? In iz teh istočnic potem, kako bi rekla, to je moka, jajca, sladkor in pol jaz to istočnico spečem in naredim. Ali kruh, ali pecivo, ali karkoli že. Tako da malo kontrole pa vseeno imam, ne? Ampak ko je enkrat vprašanje zastavljeno, je treba na njega vseeno odgovoriti. Nisi vrnila nobenega vprašanja, kolikor ve. Ne, nisem vrnila nobenega vprašanja. Ampak, dobro, na kakšno vprašanje odgovorim malček tako, da ne odgovorim, ali pa, da grem tako malo krok na sprehod. Ampak, pravzaprav, vsa ta vprašanja, ki sem jih dobila, imajo nek odmev. Ne? In nobenega nisem črtala. No, mogoče treba povedati, v izpraševalcev je 75 oziroma 74 plus eden prav poseben izpraševalec, ki potem dopolnjuje luknje, kjer v bistvu se mi zdi, da ti sama sebi še zastaviš tista vprašanja, za katera meniš, da jih je nujno zastaviti, da bi bila zgodba seveda popolna, ampak te ljudje so zelo različni. Ne? Seveda večina je recimo temu splošnemu bralstvu znana, bolj eni so pač prihajali iz nekaj tvoje družinskega, prijateljskega kroga, potem pa je tu cel kup nekih osebnosti iz obdomča kulture, pa tudi politike, levih, desnih, takšnih, drugačnih, tako ne predstavljam si, da bi vsi te ljudje skupaj sedeli za mizo in se prijazno pogovarjali. Ne? Kako v bistvu ti nekako med tako različnimi ljudmi navigiraš? Ja. To je tudi bil en izmed namenov, ne, to združevanje, da se vidi, da pa mogoče se pa da. Ne? In ravno včeraj mi je nekdo od teh, ne bom rekla kdo, levi, desni, napisal eno sporočilo, ko je prebral knjigo, da točno to, ne, kako je to zanimivo, da v bistvu se lahko pogovarjaš z obemi, z obeh strani in z obemi spoštljivo, ne zajedljivo, ne cinično, tudi, če se ne strinjaš s kakšno njihovo mislijo ali pa prepričanjem, ne? Jaz mislim, da se to da, ampak žal v Sloveniji smo nekam zašli in kar pozabljali, pa zdaj vsak na svojem okopu pa pač si misli, da je nemogoče, da se pogovarjata skupaj, ne vem, tako kot v knjigi sta skupaj, Milan Kučan, pa Ljudmila Novak, pa Urško Bačovnik, Janša, recimo, pa Gregor Golubič, pa Majda Šerca, skratka, pa Marce Štefančič, pa Aleksandar Zorn. Mislim, zelo različni ljudje, ne? Ja. Se, na nek način je v bistvu žalostno, da nas to preseneče. Ja, imaš prav. Ampak to, jaz pa sem pol odgovorila, jaz sem na meni te knjige je bil tudi združevanje pravzaprav. Tako zelo različnih ljudi. Ne? Ne bom zdaj ciničen, pa rekel, da se ne. Ti vidi, s kom si delala. Z vsemi delala. Z obema stranjema. No, pač, meni se zdi, da je enam nad meno te knjige tudi, da v bistvu ti predstaviš svojo zgodbo, ki je veliko širša od te, ki ponavadi se pojavlja v javnosti. Ne? Leta in leta smo te povezovali s protokolom. V zadnjih letih nekako marsikdo v tebi vidi pač soprogo Borisa Cavazze, hočeš, nočeš. Tu si v bistvu predstavlja, si rekla, ne, jaz sem veliko več kot to. Ne? Koliko se ti zdi, da si bila žrtev teh izkrivljenih, ozkih pogledov na se?
In si še vedno, ne? Žrtev je prehodan, sedaj ni nobena žrtev, ampak je pa res, da pač ne Ksenija Benedeti protokol nekako to skupaj paše. Mogoče kakšen drug sinonim pa mogoče manj. Manca Košir je zdaj pred kratkim tudi prebrala knjigo, je rekla prav to, ne? V tej knjigi sicer je en kos protokol, ampak ta je pravzaprav manj zanimiv. Bolj zanimivi so tisti drugi deli, ne? Drugi deli knjige, kjer pač o sebi nekaj povem. Ne? Jaz delam še marsikaj drugega, jaz 5 let že nisem več v protokolu, ne? Pa še kaj delam. Ja, sej, ne, nekaj čin se mi zdi ravno to, ne? Hvala si povedati, kako majhen del tebe je bil ta protokol, ne? Ne, majhen, pomemben, seveda, ampak... To je bila služba, ki sem jo pač upravljala, kakor sem jo, ampak in kar nekaj let, 18 let, ne? In to me je tudi v javnosti dokaj pač označilo, ker je bilo treba večkrat kaj povedati, pa nastopati, pa so me pa ljudje pač res povezovali s temi. Še zdaj, če me kdo mogoče na cesti ustavi, ja, ste vi tista z protokola? Še zmeraj, ne? Pa, to jaz pač znam. Je pa, mislim, meni en ljubših delov knjige je tudi ta, kjer ti s pomočjo SMS-ov nekako prikažeš vajno zgodbo z Borisom. Ne? Še od začetkov, za katere ni bilo jasno, da so začetki česarkoli, ne? Pa potem do srečnega konca, ki tudi še ni konec. Ne? Ampak, hočem reči, vidva se sta ves čas na nek način tudi delčke te zgodbe delila z javnostjo. Ne? Hočeš, nočeš, sta oba bila javnim osebi, neko zanimanje. Zdaj ti še malo bolj odpreš, vrat, ampak kje se ti zdi, da je v bistvu ta meja? Kako črtaš to mejo med zasebnim in javnim? Kako v bistvu navigiraš, mislim, če si ne vem, že v osnovi neka javna osebnost? To se mora vsak pri sebi odločiti. Jaz sem, recimo, mi da smo imeli veliko skupnih intervjujev in tako naprej, in so določene stvari tudi povedali. Dobila sva nazaj odmev, tipo, wow, ne, se da, ne, tudi v teh letih se to se da, fajn in lepo živeti v eni taki simbiozi z enim človekom, se da. Tako da to upanje se mi zdi, da je fajn, da imajo ljudje. To je eno, tako da tam sva, to je zelo spontano bilo. V knjigi sem se pa z Borisom pogovarjala, sem kaj, a jaz smem te SMS-e objaviti, pa te pesmi tvoje, pa to. Rekom pa, dej. Pa sem pol to naredila, ker tako kot si rekel, pač to je en košček v tej knjigi, ki je zopet malo drugačen, ker v tej knjigi je res, to je nek patchwork stilov tudi, pa različnih delov življenja, pa razmišljam, pa ne vem, če so vse enotri, ni samo, kje sem se rodila, pa kaj zdaj delam, torej ta mit, ne, in še kaj drugega. No, skratka, vsak se sam nekako odloči, ne? Tam seveda niso čisto vsi SMS-i. No, verjamem. Ne? Hočem reči, da je tudi v bistvu nekaj vredno, potrebna neka spretnost, da veš, da zavestno vstopiš v javni prostor, tudi z namenom, da bi to mejo vzpostavil, da je lažje, če ti samo obvladuješ to, kaj pride ven, kot če to prepustiš nekemu na ključu. Ja. Mislim, razmisliti je pa treba malček, ne? Kaj glih, ne vem, vrata spalnice pa ne bi odprla. Super. Jaz tudi ne bi. No. Tudi tvojih ne. To je, mislim, ta knjiga, ne, v bistvu zamenjuje monolog, ki je običajno pač značilen za neke autobiografske izpovedi z dialogom. Ne? Zakaj mogoče, mislim, si se odločila, da v bistvu o sebi govoriš z dialogom? Zato, ker je meni to bliže. Ker jaz, bom rekla zelo, jaz ne znam nakladati, jaz sem tako zelo zemljski človek, ampak so mi ta vprašanja bila v bistvu spodbuda, sem me tako dregnila, malo, ej, ne, kaj pa to? Ker, če sam razpredaš malo o sebi, mogoče niti ne bi tja zašel, ne, v te predale, ki sem šla zdaj v tej knjigi. Mogoče ne bi, ne, mogoče bi bilo to čisto dolgočasno. Kada se mi je zelo to veliko bolj
zanimivo, da plujem med temi vprašanji. Ja, v bistvu, ja. Čeprav pomislim, na nek način so te izpraševalci, ne, so tudi te verjetno razkrili neke pomembne dele tvojega življenja, ki bi jih mogoče ti pustila v strani, o njih ne bi govorila. Ja, točno to. In ne samo to. V bistvu, zdaj, ko berejo knjigo, mi dosti ljudi rečejo, ej, veš, mene pa tudi zelo zanima, kaj so te vprašali določeni ljudje. Mislim, kaj te je vprašal, ne vem, prvi predsednik, ali kaj te je Boris vprašal, ali pa tako, ker v bistvu tudi ta vprašanja razkrivajo vseh teh mojih sopotnikov in sopotnice, razkrivajo malček, en delček njih, ne, teh ljudi, ki so sodelovali pri knjigi. Ja, to je v bistvu izredno zanimivo, da ja, seveda je to knjiga o Kseniji Benedeti, ne, ampak tu not nastopa še 74 likov, ne, ki se pač seveda razkrijajo vsak na svoj način, vzpostaviš tudi ti na nek način drugačen dialog z različnimi ljudmi. Ja. Vidi se, da nekje že je neka večja pristnost, bližina, drugje je bolj, bom rekel, nek protokolaren odnos, da te določeni poznajo iz nekega dela tvojega življenja, sprašujo drugačne stvari. Tako da ja, to je zanimivo, da imaš v autobiografiji toliko stranskih likov, ne. Ampak tudi to na nek način nekaj pove o tem, ne? Kako sama sebe v bistvu mogoče niti nisi sposobna dojemati kot zgolj neko eno sameli otok sredi oceana. Ne? Kako verjetno se zavedaš, da si ti tudi vsi ljudje okrog tebe. Ja, to smo vsi moje. Mislim, redko kdo je tak hud osamelec. In meni se zdi ravno to, ko bi rekla, eno izmed mogoče sporočil res, da smo skupaj, ne, tle, na tem svetu. In zakaj ne bi skupaj nekaj dobrega naredili za vse? Zakaj moramo vsak vleči na neko svojo stran? Skupaj smo, ne, v tem v hiši sožitja, ne, oziroma hiši sozvočja. Hiša sožitja je bil prvi naslov delovni in sem ga pol spremenila v glasbeni, ker so vsi trije naslovi teh mojih treh knjig, vsi so glasbeni. Vsi. Po duši glasbenica. Muzikologina po profesiji, mislim po diplomi. Ja. Zakaj, kako pa v bistvu prišlo do te odločitve, da zdaj napišeš to knjigo? Mislim, kaj je, na koncu koncev svojo zgodbo, ne vem, Karlove Knausgard je napisal svojo zgodbo pri 35 in že začel, ne? Eni čakajo do poznih let, ne, ko je res vsega že skoraj konec. Ne? Ti si se odločila zdaj v neki točki, ko se zdi, da še daleč nisi na koncu, ne? Oziroma začela si istočasno neke nove poti v življenju. Ne? Ja. Kaj je bilo tisto, kar te je gnalo, da zdaj poveš svojo zgodbo? Nič konkretnega. To je tako samo je prišlo. Pri meni se zelo pogosto tako zgodi. To pride mimo in jaz to, opa, ustavim. Ni bilo nobenega nekega strašnega razmišljanja. Bila je korona, razmišljala sem o tej formi intervju že dolgo. Pogovarjala sem se z Marcelom Štefančičem in pol, da bi to nekako in pol, no, demo začela, pa nisem nekako začela, pa je to šlo v vodo. In pol čez 3 leta sem pa bom jaz z večjimi ljudmi to naredila, ne? Pa bo mogoče lažje tudi, ker 3 vprašanje lažje postaviti kot mogoče, ne vem, 150. Tako da je pol se to mi prišlo v misli. En dan, eno noč, tik pred spanjem, takrat se meni res dosti stvari utrne. In pa sem začela. In nisem si dala roka, ne, zato sem vsem vam, ki ste me spraševali, ti si tudi moj sopotnik, sem rekla samo ne aktualnih vprašanj, ker ne vem, kdaj bo to prišlo pod streg. Tako da ljudje so že pozabili, kaj so me vprašali, ko je prišla zdaj knjiga. No, malo si že tudi kaj rekla v tej smeri, ampak vsem te bom še enkrat vprašal, zdaj je vseeno knjiga že nekaj časa zunaj, neki ljudi je že prebralo, kaj jih najbolj preseneti? Po tvojih dosedanjih izkušnjah? Veliko ljudi mi reče, tudi tisti, ki me zelo dobro poznajo, ali moja mama, moja nekdanja sodelovka, pa tako naprej, pa to jaz nisem vedela. Pa to res, ti si vse to naredil, pa to je, ti si delal uno predstavo. Pa, ali pa, tako, presenečeni so, da veliko stvari o meni niso pravzaprav vedeli. In so jih pol pač tam nekje prebrali.
velika, večina ljudi je navdušenih, moram reči. Pa so najprej skeptični, kako zdaj to bo, pa to. In pol, velika večina je navdušenih. Zdaj upam, da ni to, to cesarjeva nova oblačila, pa da mi ne povejo. Ker edino, tako, kako bi rekla, da ni bila, ba ja, ali pa pripomba od enega fanta je bila, da je tist del o Borisu zanj preveč tak čustven, da on ima tudi rad svojo ženo, pa nikoli ne bi tako napisal, da ostale knjige, da je to, da ostalo knjige sup stoji, ampak to pa je bilo pa zanj, da preveč, ne, preveč. Ampak jaz sem tudi to, ne. Jaz tudi ne maram sladkorja, v nikjer v filmu gledališču, ne maram, prav ne maram. Ne maram romantičnih komedij, ne maram. Ma ta del mojega življenja je pač tak in tam se mi ne zdi, da je blazno sladek, ker je tudi tisto eno zelo hudo poglavje klet, ne, in tam so mnogi jokali. Ja. Tiste, yes. Dosti ljudje reklo, tisto me je pa pretreslo in nisem mogla spati kot ene par, tako ono. Ja, meni moram priznati, da me je malo presenetlo, kako v bistvu si ti trešla na ta, v ta protokol, tako, z neba malo, ne. Mislim, tako, ne vem, kot, jaz se te svoj spomnim, nekje, sva se že pogovarjala o tem, kje sva se prvi spoznala, pa ne bova zdaj o tem, ampak se te spomnim kot nekoga, ki je že zelo zgodaj potem, ko je prevzel to funkcijo, že zelo obvladoval to vse, ne, in se mi zdaj pa beram, da se ti v bistvu z neba padlo v ta protokol, ja. Da to je, mislim, kako se človek potem znajde? Ja, pri meni je bilo to čisto slučajno, ne. Ma, pri meni so bile vse te službe, razen zadnje, o kateri sem zelo razmislila, vse te tri prejšnje službe so bile zelo z neba. So prišli mimo zopet, ne, in sem jih vzela, kot vlakec prsušil, pa si vzameš, ne, tako nekako je bilo s tem rečmi. Sam, povabilo je prišlo, kar iznenada je nekega dne, in jaz sem tudi kar odprla oči in kot kje je zdaj to. In pol sem šla. In kaj pol, vzameš, ne vem, bonton in začneš brati? Ne, pol je bilo. Ja, jaz sem tako pridna, ne, pa resna, pa odgovorna, pa seveda, sem si vzela, sem rekla, jaz pridem, ampak dajte mi en teden časa. Sem si vzela vsaj te osnove, da sem potem, šli smo v Autokamp Lading Guide, prav tako sem vzela knjige. Pa ne, to sem že kar malo vedela, ker sem že prej se s tem ukvarjala, ampak vzela sem sklepe določitvi protokolarnih pravil, pa skratka teh par stvari, kar jih je bilo na voljo, da sem vedela sploh kam prihajam. Tako da jaz sem naredila domačo nalogo, pa itak potem je bilo še zmeri težko. Kaj te je bilo pa najtežje v teh 20-ih letih? Ne vem, če te je to kdo vprašal v tej knjigi. Najtežje mi je bilo, ko sem bila primorana ne parkrat samo, ko so prav zahtevali narediti nekaj, kar ni ustrezalo protokolarnim standardom. To se je nekajkrat zgodilo, tudi različnih ljudi. In takrat mi je bilo prav hudo, enkrat sem imela že napisano posod. In so me potem pripričali tudi sodelavci, da je to bo šlo mimo. Da se kaj, ne morem, to je too much. To je res preveč. Enkrat to tudi v knjigi piše, enkrat so mi pač nek sedežni reci, to se zdaj sliši brez veze, pa kaj se za to sekeraš, ampak to so principi, pač v protokolju. Protokol so pravila, ki veljajo za vse enako. Ne? Je treba gledati, kdo je torej funkcijo, ne? Ne pa ime priimek, ki, ali pa osebo, ki zaseda to funkcijo. Moraš biti v bistvu slep za druge stvari, kar pol jaz nisem mogla več biti. Ampak, in pa so takrat pač neki ustrajali tudi zaradi tega sedežnega reda, ki je bil res na glavo postavljen zaradi političnih razlogov. In to mi je res, ni bilo všeč, kot mi ni všeč, da se delajo sporedne proslave, bilo kdo jih dela, državne, državna proslava je ena in fajn je, da se jo ne izkorišča v politične namene, kar so jo tudi mnogi izkoristili. Recimo, ne, take stvari bi jaz spremenila, ampak ne može. Se ti zdi, da se slovenski politični prostor, slovenska politika, v bistvu v tem času, ko si ti bila res toliko spremenila na slabše, kot se nam mogoče, ki tako imamo zdaj tako občutek, se mi zdi, da je kar, da je šlo res vsem vzdol. Ali je bilo že v osnovi zavoženo, pa je samo zavoženo. Zdaj govorim zelo tako malo ulično o občutku ljudi. Meni se zdi, da je šlo na vzdol. Ni bilo pa tudi takrat ne vse idealno, kje pa. Ampak
kar se mi zdi, da bistvena razlika je ta, da so ljudje izgubili res vso, ko bi rekla, vero v politiko oziroma ne verjame jim skoraj več nihče, zelo malo ljudi. Malo ljudi sploh želi vstopiti v politiko, danes ne može dobiti ministra, ne? Ki bi bil res minister za eno težo, težko, da se ljudje to odločajo in mislim, da je nivo diskurza itak čist padu, da ni bil tak, res ni bil tak, leta 2000, 2002, to je šlo v maloro, bi rekli po domače. Pa te pokličejo kdaj? Tako, tvoji bivši sodelavci, ki zdaj so na protokolu, pa te vprašajo, veš, kaj imamo en problem, zdaj, nam ga pokoče. Ne, jaz tudi ne želim, da me, jaz ko sem šla, sem tudi rekla Sandijo, ki je zdaj še protokola, naprej sem rekla, le, vso srečo, jaz sicer sem tle, karkoli je, ne pokličem, ampak ne, tudi nam, ne. Klicali so me, da bi neki sodelovali, z drugih kabinetov, pa dobila sem dosti ponudb za razno razne funkcije, pa ne, ne, prav ne. Si se po tolkih letih naučila reči ne. Ja. Pa zdaj imam druge prioritete, res, res. Jaz lahko bi šla komu svetovati, ampak veš kaj je, ponovali ti ljudje slabo, ali pa ne želijo slišati, kaj bi lahko naredili boljše, ne? In se pač obdajo z ploskači, ne? In jaz pa nisem ploskač, ne? Tako. Za konec, kaj sledi po knjigi Hiša sozvočja? Kakšne so tvoje načrti zdaj na knjižnem, glasbenem, življenjskem področju? Zoran Predin je napisal v knjigi, da ga ne bi čudilo, da bi se pa zdaj jaz odločila pisati kakšno skladbo ali pa CD narediti, ampak ne vem. Ej, ne vem, more priti na tem vlakcu, kaj mimo, da se bom odločila. Ne vem, koliko bom pisala. Kolumne bom pisala sigurno naprej spet, zdaj sem en čas imela odmor, ampak to sigurno bo. Kako bo pa s knjigami, bomo pa še vedeli. Odlično si začela. Jaz ti lahko sam zaželim, da nadaljuješ. Ne dvomim pa, da bo tvoje življenje ti prineslo še veliko zanimivih zgodb. To je bilo to. Hvala za posluh. Uživajte še naprej. Beletrina. Uživo.